Ja, dober večer, ne, lahko že rečem. Zelo počaščen, da sem tukaj. Hvala lepa organizatorjem za to izjemno priložnost. Res hvala lepa vam, da ste prišli v takem impresivnem številu, kljub lepem vremenu in kljub temu, da je konkurenca Evropske prestolnice kulture, ne, in tako dalje. Res sem počaščen. Torej, predavanje mogoče res spada v ta out of the box koncept, kajti ta tema, ne, možganski procesi, duševni procesi in potem zavest, je izrazito multidisciplinarna in ne spada pravzaprav nobeno disciplino. Mi, ko smo ustanavljali Društvo za kognitivne znanosti pred 15 leti, pravzaprav smo imeli kar veliko logističnih, zelo smo bili tako zaposleni, ne, da smo vse te različne discipline skupaj spravili na nek skupni jezik, sploh približno skupni jezik v začetku. Potem se je izkazalo, da so nas obiskovali umetniki, filozofi, ne, pravzaprav iz vseh zornih kotov, ekonomisti, vsi pravzaprav. Vse to pravzaprav sploh ni čudno, glede na to, da je zavest, se tiče nas vseh. A ne? Torej, smo zavestna bitja, in vse, kar vidimo, kar čutimo v tem svetu, čutimo skozi našo zavest. Torej, skozi naše možgansko oziroma duševno procesiranje in to procesiranje mora biti ozaveščeno. Drugega sveta pravzaprav za nas ni. Ne? Ne vemo, kaj je ta objektivni svet mimo nas, vemo samo, kak je svet, kot ga mi doživljamo. Ampak, da ne grem predaleč, ne? Danes bom mogel zelo paziti, da se bom držal nekega koncepta. Začel bom seveda z mrežami rajše, ki so mogoče malo bolj otepljive. Kratko vprašanje so dovoljena, oziroma nekako dopuščena tudi že vmes, ampak kratka mogoče, ne? Sicer pa kasneje v debati. Torej, naši možgani, duševnost, zavest je nekaj celovitega, enovitega, ampak se nekako manifestira zelo nekako mnogonivojsko. Če me ne čujete, mi prosim povejte. Ne? Če me ne čujete, prosim. Torej, imamo te nivoje. Neuronske mreže, na tem fiziološkem nivoju, pravzaprav tudi na informacijskem nivoju, ne, ti nevrovni živčne celice, ki so povezane v nekakšno mrežo, v bistvu obdeluje informacije, torej takoj pride potem v akcijo tudi informatika. Vmes je še polno nekih nivojev, no, ampak zdaj že kar preskočim na zavest, ne, zdaj, ko na vsebino listam. Torej, zavest je daleč na to fiziologijo nekje, ampak vse to nekako enovito deluje. Zakaj tako enovito deluje, je veliko vprašanje in mogoče je zato potrebna kvantna fizika. Hipoteza, vse močnejša. Potem pa se te mreže, naše individualne mreže, povežejo v neke socialne mreže, ne, in vidimo civilizacija nekaj zelo kompleksnega, tudi mrežnega. In kake so posledice tega? Dobre in slabe. Ne? Kaj naj s temi mrežami počnemo? Namen tega predavanja je pravzaprav o mrežah. A ne? In povedati nekaj o mrežah, ampak v neki rdeči niti. In ta rdeča nit so potem bolj ali manj ti atraktori, o katerih bom govoril, in zavest. Ne? To je tisti okvir, ki potem nekako vse te različne mreže po enoti, v neko smiselno celoto.
Torej, namen mojega predavanja je pokazati, da vsi ti različni nivoji imajo nekaj zelo skupnega. To je glavni namen predavanja. Ne je toliko, da bi vi zdaj zvedeli, kaj je zavest, ne, to še jaz ne vem, to nihče na svetu ne ve, ampak se pa prizadevamo, da bi napredovali in napredujemo malo. Torej, zdaj malo bolj specifično, če gremo zdaj v možgane, imamo te nivoje, ne? Torej fiziološki nivo, nevroni, živčne celice so povezane prek nekih sinaps v mreže. Procesiranje je zelo sistemsko, torej desetine milijonov nevronov je povezanih v razne mreže in tako dalje in nekako kolektivno obdeluje informacije. Kolektivno to pomeni, ogromno nevronov sodeluje. To je že potem kar ta nivo informatike. Ne? Kot fizik vem, da se tu recimo naravoslovje že kar zgubi svoj pogum, ne? Zato ker prihaja nek čist novi svet. Kajti informacija je pravzaprav neko čisto običajno fizikalno stanje, ki ga nekdo interpretira. Ne? Ta interpretacija pa nekaj zelo metafizičnega narekovajo, ne prihaja od zavesti in naših dogovorov med zavestnimi biti, ne? Torej nekih konvencij, mi se dogovorimo, da nekaj pomeni. In ta pomen je potem pride od zgore na vzdol, kot mi rečemo, ne? In potem omogoči, da pač neki procesi v možganih so informacijski. Psihologija je zdaj seveda zelo široka disciplina. Jaz se bom tudi dotaknil samo bežno, ne, v tem mrežnem kontekstu, ne, bolj nevropsihološkem, kar sicer je preširoko. Ne. Seveda se tistega bistva srži samega psihološkega, samega tega psihičnega življenja, tak ali tak, na tak način ne moramo dotakniti, ne, to ostaja skrivnost, ne. To doživljajskost, ta doživljajskost. Mogoče lahko nekaj več povemo o tejle spetne sociologiji, ker je prekompleksna, preširoka, prepisana, ampak to tej sociokibernetiki. Ne? Zdaj, če imamo mi ogromno ljudi, ki delujejo z nekim ciljem po nekih določenih pravilih, recimo grejo na volitve, potem je to marsikaj, najdemo marsikaj podobnega temu našemu mrežnemu procesiranju, kot ga poznamo iz nevronskih mrež. Recimo pri razpoznavanju vzorca se bo pokazalo. Je ta analogija. Edina slika možganov, pa še to niso pravi možgani, ne? Torej, da ne gremo v neštete detajle. Pri nekih duševnih procesih so ogromne količine nevronov vključene, ena široka področja, pač mnogo teh možganskih arealov in recimo tu tih, ki so bolj aktivirani, so bolj rdečkasti, ne? Tako nekako, ko rešujemo neko nalogo, recimo, se nam različni deli možganov nekako prižigajo. En naravn nevron, ne? Torej prava živčna celica, fotografija, ne? To je ta akson, kjer grejo izhodni signali, iz telesa nevrona, potem, ko so vhodni signali od drugih nevronov prišli skozi te dendrite in so se sešteli nekako ti signali. V resnici je seveda ponavadi ta nevron veliko bolj gost kot tukaj. Ne? Pač teh vejic je milijonkrat več kot v tem posebnem primeru. Torej, recimo bistvo teh nevronskih mrež je to, da se neki signali zberejo od ogromne količine drugih nevronov, se seštejejo, uteženo seštejejo, to pomeni, da se vsakemu signalu da neka utež, to pomeni
podobno kot v družbi, recimo, ja, če mi je povedal gospod rektor, ima to večjo težo, kot če mi je povedal en bruc, recimo. Ne? Torej, neke uteži so. Ne? Eni signali se vzame bolj resno v telesu nevrona, drugi manj. Nek prak mora biti presežen in ko je ta prak presežen, akson pošle izhodni signal. Bistvo je v teh utežeh, kot sem rekel, ki se nahajajo tu nekje na teh stikih pred nevroni, to so pa sinapse. Sinapso pa mislim, da bom posebej pokazal. Ja, to je zdaj pa mreža, sinapsa je pa tu. To je bistvo pravzaprav možganskega procesiranja je v sinapsah in to ne v eni, ampak v celi matriki sinaps, matriksa. Ne. To je sinapsa, presinaptična stran, posinaptična stran, signal pride tu, začne se neki kemični ali pa električni ali pa elektrokemijski proces. To je strašansko kompleksno, jaz pravzaprav ne bi se danes spuščal, to bo časa zmanjkalo. Torej, glede na stopno prepustnosti za neurotransmiterje, ta potem pač odloča o tej uteži in vpliva na to globalno procesiranje v mreži. Torej, mi rečemo, če je večja prepustnost za neurotransmiterje, da jih več gre čez in tako dalje, da se bolje absorbirajo in podobno, potem je vez močnejša, ne, ima večjo utež, tisti signal, ki je prišel tu čez. Zelo okvirno, ne, današnje predavanje je zelo okvirno, si lahko predstavljamo mogoče tako dogajanje v taki nevronski mreži z človeško družbo približno, ne, tako. Bom rekel človeško mrežo, ne zdaj, ko greste v gostilno, ne, ampak ko, kaj jaz vem, volitve, so to globalno dogajanje, borze in podobno, take stvari bolj, ne. Torej, nabiranje točk in take stvari, ne, seštevanje in tako dalje. Ti nevroni deluje nekak v principu vsi za enega, eden za vse, ne, oziroma informacija je shranjena v principu vse v enem, eno v vsem, kot sem dal tudi naslov svoji knjigi, ker se mi zdi to bistveno. Torej, informacija je distribuirana, je porazdeljena, zakodirana čez vso to mrežo. Tako kot je tudi Slovenija nekako čez vse, ne, ni to zdaj nekaj lokaliziranega, kot recimo slovenska zastava ali pa predsednik republika, ampak Slovenija je vendarle nekaj distribuiranega, ne, čez neko ozemlje. Metafore včasih morem uporabljati, da ne bi zašli v preveliko kompleksnost. Me še vedno slišite? Me slišite zadaj, prosim? Super, ker postajam vse tišje, vidim. Ena taka preprosta nevronska mreža, ta je taka plastovita. Tista druga vrsta nevronskih mrež je pa Hopfieldova nevronska mreža, o kateri bom govoril danes. To pa, da so vse te kroglice med sabo povezane, vsaka za vsako. To je pa ona druga. V možganih niso vsi nevroni povezani direktno z drug z drugim direktno, ampak posredno pa nekako kot da so. In vsa ta pravila nekako veljajo, kot da bi bili vsi povezani. Torej, čisto na kratko, ne, signali oziroma aktivnosti nevrona se seštejejo uteženo z to stopno prevodnosti in to determinira potem tale pač aktivnost drugega nevrona. Ne. Vsi nevroni prejmejo signal od drugih nevronov in naredijo to seštevanje. Ne. Torej, seštejemo utežene signale. Pa ne bi šli za te detajle.
lahko gremo kasneje, če kdo želi. Bolj pomembno kot to seštevanje signalov za nas je ta matrika. Ne? Torej, ena ta spremenljivka tukaj, ta element matrike, je pravzaprav ustreza eni sinapsi, pove moč ene same sinapse. Kar je pomembno, je pravzaprav matrika vseh teh sinaps, ne? Torej milijardo sinaps, ne? Pravzaprav veliko več, ne? 10 na 14 recimo v možganih. Torej, možganska matrika je ogromna. Jaz se tu kažem samo zato, ker pravzaprav ta matrika nekako je spomin. Ne? To je naš spomin. Ta matrika sinaps je pravzaprav kodira naš spomin. Vse to je nekaj, seveda, nekaj zelo dinamičnega, ne tako statičnega kot ta matrika, ki se sicer tudi vse skozi spreminja, ne? Strašansko hitro se spreminja, ampak vseeno je nekaj razmeroma materialnega, ne? Materialističnega. Spomin je seveda veliko bolj kompleksen od tega, ampak pač pač v enem kratkem predavanju je treba malo poenostavljati. V tej matriki se naloži ogromno število vzorcev. Ne? Torej, ti vzorci, ki pridejo pravzaprav iz okolja, recimo, ne? Torej skozi naša čutila in se nekako vtisnejo v to mrežo, v narekovajo. Ne? Torej, teh vzorcev je ogromno, v spominu jih je ogromno, se naložijo v to matriko. Ta matrika je podobna matematična hologramu. Matematično je podobna hologramu. Hologram je navadna ploščica in v fiziki zelo dobro deluje v optiki, ne? Če ste kje videli holograme. Ne? Torej, tam je navadna ploščica, ki dobro deluje, tu je pa nekaj bolj dinamičnega. Tako da upam, da pač nekako mi verjamete, da je taka matrika najboljši model, preprost model spomina. Torej, ko signali prihajajo skozi te sinapse med nevroni, ne, potem je to ekvivalentno temu prehodu nekega informacijskega toka od teh vhodnih nevronskih aktivnosti k izhodnim. Matematično je to v bistvu množenje vektorjev z matriko in dobimo izhodni vektor. Ne. Poštevanka za tehnike in naravoslovce, za koga drugega je kompleksna, ampak dobro, pač nekoga mogoče lahko spomni na mu da kakaj asociacije. Ko smo že pri asociacijah, ne, to je tisto bistveno pri duševnih procesih pravzaprav. Vse više je zgrajeno na teh asociacijah. In mi z modeli nevronskih mrež pravzaprav lahko te asociacije tu nekako modeliramo. Tudi v računalniških simulacijah seveda, to je vse, to smo pač dolga leta sem delal te računalniške simulacije. Na osnovi matematike, ki sem jo prej pokazal. Torej, prej sem že pokazal asociacijo. Ne? En vektor se je preslikal v drugi vektor skozi matriko sinaps oziroma spomin. To je že asociacija. Iz enega duševnega stanja v drugo duševno stanje. Torej, kot vidite, vhodni vektor je nekako determiniran z tem vplivom okolja, ne? Recimo pač vsebina čutne zaznave. Potem pa gre to nekako v narekovaju skozi spomin. Ne? V bistvu mi imamo določena pričakovanja, torej imamo svoj spomin, imamo določena pričakovanja, predsotka in to. Vse to nekako skupaj se integrira. In tisti račun prej na prejšnji strani, pravzaprav vse to že nekako izvede v računalniški simulaciji. V računalniški simulaciji nam te stvari potem dobro delujejo, ne? Recimo stvari, kot so asociativno, torej asociacije, asociativni spomin, kot rečemo, vsebinsko naslovljiv spomin, bi lahko tudi rekli, ne? Torej ni nekih adres, ampak je pravzaprav spomin že to, da pač se ta matrika oblikuje. In tvorijo se eni atraktori, od katerih bom govoril,
In ti atraktori so pravzaprav mentalne reprezentacije. In ko se ta atraktor izoblikuje, mi smo v bistvu že razpoznali vzorec. Vidite, vse v enem, vse v enem, vse naenkrat. Žal, pač ne morem iti detajle, ne, saj to so težke stvari. Ja, to sem hotel še povedati. Ne. Zdaj, to je tako zelo grobo rečeno, ne, v takem najbolj grobem približku, lahko rečemo, da je spomin v matriki sinaps, vzorec aktivnosti nevronov pa nekako kodira tisto vsebino, ki jo trenutno obdelujemo. V naši zavesti, v narekovaju, ampak ne čisto dobesedno v zavesti. Ne. Pač tisto, kar je aktualno, ne, kar se obdeluje. To je tisto, to je v sklopu, v nizu nevronov. Kogar zanimajo detajli o tem? Jaz imam potem tu članke v angleščini o vseh teh detajlih. Kdor bi račal v podrobnosti, prosim lepo, je lepo vabljen, da mu te članke dam, ali pa se seveda lahko kaj pogovorimo še kasneje po želji. Aha, torej, bistveno je, kako se ta matrika sinaps oblikuje. Torej, jaz sem že rekel, da signal gre čez, ne, iz enega nevrona v drugega prek sinaptične reže, računalniške simulacije, to pač tam ena spremenljivka. Ampak, kaj opredeli vrednost te sinapse, je pa povedano z tem zelo pomenljivim Hebovim postulatom. Zdaj, tukaj imate napisano to bolj korektno verzijo Hebovega postulata. V možganih je to izjemno kompleksno in je to že to grob približek. Ampak v bistvu gre za to, da je vredno utež sinapse, torej njena stopnja prepustnosti za neurotransmiterje, odvisna od tega, kako so stanja enega nevrona, kako sta stanje enega nevrona in drugega nevrona korelirani. Torej, presinaptični nevron in postsinaptični nevron, ta dva, ki sta v zvezi, gleda se njuna aktivnost enega in drugega in gleda se, ali sta korelirana, to pomeni, da sta oba dva prižgana ali oba dva ugasnjena, torej, ali oba dva pošiljata signale, ali pa eden od njih, ne, ali sta tiho, torej mirujeta, ne pošiljate signalo. In če je aktivnost teh dveh nevronov enaka, se vez, sinaptična vez krepi, če je aktivnost teh dveh nevronov različna, vez sinaptična slabi. Torej še enkrat, sinapsa se jača, če sta nevrona usklajena v svojo aktivnosti, če se strinjata, a ne? Če se strinjata. To pomeni, da sta oba dva za ali oba dva proti, oziroma oba dva prežgana ali oba dva ugasnjena. Če pa je eden prežgan, drugi pa ugasnen, potem pa vez slabi. Zelo podobno v naši družbi. Če se strinjamo, smo prijatelji, če se ne strinjamo, gremo na razen, a ne? To nekako nastane čisto spontano v mrežah. Vidite, to je tisto bistveno za današnje predavanje, da mreže v te svoji samoorganizacijski možnosti že kar same ustvarjajo neka pravila, ki se ponavljajo na vseh teh različnih nivojih. Na čisto preprostem nivoju, ne, recimo v neki računalniški simulaciji, potem v takih, recimo, preprostih nevronskih mrežah, kot sem jih pokazal, potem pa celo v človeški družbi na nek način. A ne? Torej, ta pravila se nekako, te lastnosti se nekako ponavljajo kot neke variacije na temo, seveda jih ne se jih jemati preveč resno, ne?
delati ekstrapolacije, ne vem, pač te izkušnje kar na človeško družbo prenesti, ne, to je lahko zelo nevarno, zelo riskantno, tako da pač, ampak neke določene, ponekod nam pa lahko nekaj pove, je včasih dobra metafora, ne. To je nekako poanta predavanja. No, dobro. Da ponovim, imamo torej materialni nivo, ne, te nevrone in sinapse. Potem imamo nivo teh vzorcev, ki so pravzaprav nekaj takega, kot če bi vi zdaj recimo imeli klobuke bele, črne, pa enkrat bi dali po nekem vzorcu bele gor, drugič črne in bi nastal en tak vzorec. Ne? Za 25. maj v Jugoslaviji so to delali recimo. Ne? Zdaj pa delajo v Severni Koreji za mlajše recimo. Torej, to so taki vzorci, ne? Tako si lahko predstavljate te nevrone z svojimi stanji, ne? Beli, črni klobuk. In vidite, lahko pač opišemo neke vzorce. Ti so seveda pač distribuirani nekako razprostrti čez te milijarde nevronov, a ne? Bolj ali manj. Ti vzorci so potem nosilci informacije. Konkretne informacije. Recimo slike, ne? Tako kot pač, kot sem rekel, ne, ne vem, za 25. maj so recimo sliko maršala Tita, recimo. Ne. Nekaj čisto konkretnega je lahko. Ne. Torej, potem je to ta informacija. Ampak tisto, kar je bolj bistveno, je pa pravzaprav nekaj drugega, da je to atraktor. Atraktor in to je ta zametek duševnosti. Torej, kaj je zdaj atraktor? Atraktor je nekaj, kar pride iz teorije dinamskih sistemov, ogromno je teh atraktorjev, kaotični so najbolj slavni, pa to, ampak tu gre za nekaotične. Torej, atraktor je pravzaprav neko sistemsko stanje, ki nekako privlači druga sistemska stanja. Je bolj stabilno. Zato, atraktor privlačevalec. Ne? Torej, to je neko stanje sistema, ki je bolj stabilno od drugih stan sistema, v našem primerju, ker je bolj potrjeno z vplivom okolja. A, je že tu, ja, ja, ok. Torej, atraktor. Recimo, si jo predočimo za neko tako jamico, ne, kjer je pač bolj nizko bo žoga šla noter, ker bo tu pač energija najnižja, energija sistema in bo žoga stabilna. Ne. Torej, mi v bistvu na te osi nanašamo možna stanja sistema. Na osi XY, na Z os pa nanašamo energijo oziroma harmonijo v sistemu, torej stopnjo stabilnosti sistema, stopnjo usklajenosti med nevroni, ne? Koliko se strinjajo. In če se strinjajo, je energija nižja in sistem se bo zapeljal tu noter. Torej, ko mi vidimo nek obraz, se bo tvoril nek tak atraktor in ko bomo mi razpoznali obraz, torej razpoznanje obraza bo sovpadalo, bo ena in ista stvar z tem padanjem v atraktor. To se zgodi vse hkrati, vse, kar sem zdaj povedal, do zdaj se vse hkrati zgodi in o tem je zelo težko govoriti. Zdaj, tudi če zdaj ne razumete, mogoče boste čez 20 let, boste imeli aha doživetja, se bo vam bo naenkrat tvoril ta traktor, še vedli ne boste, zakaj, boste rekli, aha, zdaj pa štekam, ne, tisto predavanje pred 20 leti, ne, tako da, ne, pač ne obupati, ne, so težke zadeve, ampak, torej, ta aha doživetje ustreza temu padcu v traktor. To je pa duševno, ko mi imamo to aha doživetje. Ne? Zakaj je pa potem to duševno in zakaj je sploh aha doživetje? Zato, ker so nevroni vedno povezani globalno, ker so ti atraktori povezani.
kaj ti atraktori so neka, neka kolektivna sistemska stanja, kot nekakšne države si lahko predstavljamo, ne. Torej na, in ti atraktori nekako sovpadajo, ne, tudi zakodirani so v isti sistemu sinaps, ne, tako kot recimo, kaj jaz vem, pač recimo Republika Slovenija je en atraktor, ampak znotraj tega atraktorja vidite, ne, kaj jaz vem, vlada Republike je tudi distribuirana čez vse to območje, Univerza v Mariboru je, je nekaj tudi v Ljubljani in tako je tudi distribuirana, ne vem, če kaj Ljubljanske univerze tukaj, ne, pa bi tudi lahko bilo, ne, torej to so atraktori, ki nekako sovpadajo, vsak imajo neki, neki svoj informacijski center, ampak nekako v bistvu so razpeti čez isti materialni medij in tako avtomatično tudi vplivajo drug na drugega, tako kot njihovi elementarni nevroni vplivajo drug, drug na drugega. In ker vplivajo drug na drugega, se vse skozi dogajajo te asociacije in ta kontekst igra svojo vlogo, ne, kontekst. Vse, kar se zgodi nekaj v nekem kontekstu. Vse, kar se zgodi v mreži, bodo jo drugi deli mreže ocenjevali in dali svoj pomen. Ne? Torej, pomen je v kontekstu, pomen nekih duševnih stanj je v kontekstu, tudi asociacije prihajajo zaradi te, torej zaradi te, te vse splošne celovitosti, te vse splošne konektivnosti, torej povezanosti, se ne zgodi samo padec v nek atraktor, ne, ampak to avtomatično pomeni restrukturiranje duševnega stanja. Ne. In to veliko bolj spominja na našo duševnost, kot bi se kdo zdaj mislil, sodeč po neki suhoparni matematiki. A ne. Torej, torej, recimo sinestezije, ne, v psihologiji, ne, ko včasih, kaj jaz vem, vino ne samo okusimo, ampak ga čutimo, recimo nekateri ga čutijo, ne, rečejo okroglo vino, ne vem kaj, ne, mislim, neke barve dajejo, ne, to je pač zaradi te vse splošne povezljivosti, ne. In torej asociacije sinestezije, to je že pač neke vrste dokaz, da je tu neka, da smo na pravi poti. Zavest je pa seveda zdaj nekaj drugega. Torej pa, oziroma tudi tiste zavestni elementi duševnosti, tudi doživljajski elementi, so pa seveda resni problemi in bo še dolgo ostali. Ne? Se ne da to tako preprosto razložiti. Zavest potrebuje tudi tole izrazito vse povezanost. Seveda ni pa samo to, no, ampak o zavesti več kasneje. Torej, ta doživljajskost je tu pač nekako zanemarjena. Tiste bolj kibernetične vidike nekako pa lahko še kar nekako sledimo s temi atraktori. Torej, to so atraktori, si zapomnimo. Primer tega razpoznavanja vzorcev, ne, take stvari sem delal dolga leta, ne, torej, ko se en vzorec razpozna, to ustreza temu padanju v atraktor oziroma rekonstrukciji nekega vzorca iz spomina, hkrati je pa to nekaj sprožilo, to je pa vpliv okolja. Ne. Torej, vpliv okolja nekako sproži nek proces, ki tako da sistem pade v najbližji atraktor. Ne, recimo, če imamo neko, to je primer odločanja, ne, recimo, okolje vrže sistem v neko začetno stanje in zdaj se bomo mi odločili, a vidimo breskev ali vidimo slivo. Ne. Če bo pa nastala neka kombinacija, se bo tvoril nov atraktor, pa bomo rekli recimo nektarina. Ko se odločamo, smo še tu nekje, ko se pa odločimo, smo pa potem recimo tukaj. Ta traktor se potem poglobil, ker se je dobil podporo od raznih drugih duševnih stanj, a ne drugih izkušenj. In to je potem razpoznanje breskve, recimo, razpoznanje. Tudi razumevanje bi že še lahko tu nekako slikali za tem modelom približno.
Zdaj se pa to dogaja na ogromno različnih nivojih. Ne? Mi imamo neko ogromno mrežo, ampak imamo te podmreže, razno razne podmreže in vsaka podmreža ima svojo, se stabilizira nekako lokalno. Ne? Stabilizacija se dogaja na vseh teh različnih nivojih. Slovenija, ali pa kaj zvem, recimo Štajerska, Slovenija, Evropska unija, še globje, še večji bi bili združeni narodi. Ne? Torej imamo mreže v mrežah, imamo atraktorje v atraktorjih. Ne? To so pa neki globalni atraktori, lokalni atraktori in treba je uskladiti na vseh nivojih. Bistvo je tako, bi jaz rekel, zelo splošno gledano. Ne? Ker zdaj imamo mi velik problem, na katerem nivoju pa zdaj res naša duševnost deluje. Ne? Oziroma naše možganske procese na nivoju nevronov ali na nekem globjem nivoju dendritskih mrež, mikrotubularnih mrež, kvantnih mrež. Ne? Ampak pravzaprav je odgovor verjetno v tem, da se pač organizem celovito odzove na nek dražljaj iz okolja in se pač tvori nek atraktor čez vse te nivoje. Ne? Ti atraktori se lahko selijo iz enega dela možganov v drugega. Recimo tako imenovani wavelets, valovni paketi so nekako tisti kodi, ki so najbolj taka zgoščena informacija, ki se seli iz enih delov možganov drugih, v druge se je izkazalo. Ne? Torej tile neki valovi. Ne? To niso EEG valovi, ampak so neki bolj tak. Torej valovi so tisto potem najglobje, nekaj še globjega od teh naših, ne, naše preproste algebre, ki jo tu imamo. Ne? V družbi je torej nekaj podobnega. To je samo en primer, zdaj, da pač se naši možgani odzovejo na različne držlaje, s tem, da pravzaprav v možganih tvorijo različne tako imenovane zemljevide. Ne? Recimo tako se v enih delih možganov se nevroni specializirajo za kaj znam, vidne dražljaje, drugod za taktilne dražljaje in tako dalje. Ne? To nekako spontano nastane. Ta slikca samo dokazuje, da naši računalniki tudi to znajo. To so tako imenovani samoorganizacirajoče mreže Kohonenove. Ampak spet ne moramo iti v detajle. Zavest. Verjetno je danes tako polno zaradi tega. Ne? Vsi bi radi to vedli, ampak ne domišljamo si, da bomo danes kaj izvedli. Mogoče bomo pa nam se nekam začelo sanjati, zakaj je tako. Ne? Zdaj, kaj je ta zavest? Zavest lahko gledamo na dveh nivojih, en je ta informacijsko-procesni del. Ne? Torej, pri procesi zavesti se obdelujejo neke informacije, ne? V teh mrežah in tako dalje. Medicinci govorijo potem o živčnih korelatih zavesti. Torej, takrat, ko smo zavestni, se v možganih nekaj izmeri, nekaj se dogaja, neki možganski deli so aktivni. To oni zvejo, več ne morajo zvedeti. To izmerijo in to je to pogled tretje osebe. Ne? Od zune izmerimo in vprašamo človeka, kaj razmišljaš in delamo te scheme. A ne? Ko človek razmišlja, to in to so ti možganski predeli prižgani. Ne? Imamo en tako preglednico. To je to. To drugo, ne, kar pa zanima humaniste, to pa ostane zunaj. Zdaj, tehniki so zdaj tako močni pa podprti z denarjem, da včasih reče, ah, to že imamo vse, ne, pa smo zadovoljni, pustimo zdaj to doživljajskost, pa vso to, te zadeve, ampak jaz se ne strinjam, ker sem med drugim tudi taka mešanica naravoslovca in humanista in vztrajam tudi pred tem z kolegi filozofi, psihologi in ostalimi, da je ta doživljajskost izjemno ključna in nerazložljiva danes, nerazložljiva. Torej, te kakovosti doživljanja, zakaj mi vidimo neko barvo tako, kot jo vidimo, zakaj doživimo neko melodijo tako in tako, čustva in vse to, to je kar precej neznano. Čeprav je povezano s temi atraktorskimi procesi, pa vse, kar sem do zdaj govoril, ampak pač ostane odprto, tako kot tudi ta jaz, ki je mogoče en tak vseobsegajoči atraktor, mogoče, ne.
To je ta pogled prve osebe. Kaj doživljam? Malo sem gledal narobe na uro, bo treba pohiteti. Torej, imamo neko celostno možgansko dogajanje. Imamo neko pozornost, ki je neki fokus zavesti, to je pozornost, spet lahko povezano z nekimi atraktorskimi procesi in take stvari. Zdaj, ti možganske, torej, pomembno v teh mrežah je, da se primerjajo te informacije, neki možganski valovi so lahko koherentni, torej simultani, na tak način se neke duševne vsebine vežejo, ne? Nastanejo iz enostavnih, kompleksne zaznave in duševna stanja, ne? Recimo iz nekih fonemov nastanejo besede in potem nastanejo stavki in tako dalje. Ne? Zdaj ni pravi, da to dovolj, mnogi pa pravijo, da to ni dovolj in mogoče potrebujemo nekaj bolj subtilnega, nekaj bolj globokega, kot je tole, tale kvantna fizika. Ne? Kvantno-fizikalni procesi so pač nekako mrežni, imajo enako matematiko kot tale, grobo povedano. Tista matematika, ki je potrebna za obdelavo informacij, je ekvivalentna, zelo sorodna. Ta vezava pa se lahko še bolj subtilno zgodi. Kajti kvantno je tisto najglobje fizikalno stanje. O tem pač, to je tudi možnost, ne? Torej, danes sem hotel nekaj o temle pač kvantnem povedati, ne? To je ta moja hipoteza, ta moja out of the box, a ne? Mrežna dinamika je sorodna, je pa subtilnejša. Bom rekel tako, zakaj je subtilnejša? Prvič, kar je holografiji podobno, kvantni holografiji z valovi, to je nekaj bolj subtilno kot tisto diskretno. To je prvo. Prva stopnja celovitosti je torej holografski proces. Še globje od tega je kvantno sopražemanje. Kvantno sopražemanje ali quantum entanglement. To je zdaj v zadnjem času eksperimentalno dokazano in zadnji hit znanosti. Ne? Torej, poveda je kvantni svet pravzaprav zlit. Sam vas je zlit. Torej, na najglobjem nivoju je vse eno. Zlito v eno. Tudi delci so samo navidezni. Torej, kvantno soprežemanje, to ni samo kvantna prepletenost, ampak je soprežemanje. Zlitost v eno. To, da smo mi tu neki različni ljudje, je pravzaprav navideznost. Na kvantnem nivoju smo mi zliti v eno. In naša zavest to celovitost verjetno uporablja, ne? Pri kaki parapsihologiji, če obstaja, se to recimo lepo manifestira. Potem imamo vse dokaze. Če pa kdo v to ne verjame, potem imamo pa še veliko dela. Kvali pa ne razloži tole kvantno. Torej, zavest ima neko vsebino iz okolja in tako dalje. To tvorijo se atraktor in tako dalje. Ne? To nekako približno obvladamo. Volja, namen, cilj nam gre slabo, a ne? Zavestno mišljenje, to je tako nekje vmes, ne? Mišljenje je seveda tudi precej onstran teh mrež, seveda mreže to izvaja, ampak mi ne vemo kako. Samo refleksija, to samo nanašanje miselno, ne? Da mislimo o nekem duševnem stanju, da se zavedamo, da mislimo o tem, mislimo lastnih misli in tako naprej. To je nekako kibernetično tudi približno razložljivo za temi samo nanašajočami se mrežami in tako dalje. Ne? Torej jaz kot nek atraktor in tako en globalni atraktor, če vse bi tudi še nekako šlo. Medtem ko pri kvalijah, torej teh kvalitativnih doživljajih, pa smo zgubljeni. Kvalije ali takšnosti. To je še vedno povsem domena filozofije. To je zdaj ta nekako kratek pregled. Torej moram zaključevati, ne, pravzaprav zaključiti. Seveda, še bolj se zakomplicira, ko pride o te mreže, ne, ko smo potem v družbi. In se vsi ti pomeni prenesejo še navzven, a ne, in dobijo še nove dimenzije.
Torej, skupne značilnosti teh raznih mrež so torej atraktori, tudi v družbi. Potem je ta vztrajnost, a ne, ali inercija je v vseh kompleksnih sistemih. To pomeni, da te mreže kar šibajo, ne, jih ne moreš ustaviti. Takrat, ko bi se mogli ustaviti, one grejo dalje. Ne. Nekako čredniško delujejo, ne, zelo čredniško delujejo in histerezno. To pomeni, da recimo, ko postavimo magnetne iglice v neko polje, podobno kot nevrone, ne, zelo podobno je to, sta ta dva procesa, torej magnetne iglice postavimo v neko magnetno polje, one še kar vztrajajo proti temu polju nekaj časa. Šele ko je to polje premočno, se bliskovito obrnejo. Podobno kot v družbi, a ne? Imamo podnebne spremembe, ampak mi kar nočemo priznati, pa nočemo in šele ko gre to, čeprav se na nek način zavedamo, vseeno ne reagiramo pravilno, zato ker čakamo, ja kaj pa drugi, zakaj bi se jaz spremenil, če se pa drugi ne in tako naprej, ne? Torej, to je vse mrežni princip, a ne? Čeprav neka globalna sila že pritiska na vse te nevrone, se nevroni ne obrnejo, ker se prilagajajo še vedno svojemu kolektivu. Ko je pa premočna sila, pa se seveda vse bliskovito obrne in je nekakšna revolucija. Ne? Teorija kaosa, so rekli matematiki, torej neka kvalitativna sprememba se zgodi. Preklopi z enega traktorja globalnega v drugega. Za obdelavo informacij pa potrebujemo tole enoznačno projekcijo nekega vhodnega stanja v neko notranje stanje. Ne? Ker vse to, kar sem govoril, je pravzaprav tudi v naravi. Ne? Ampak v naših možganih je nekaj čisto posebnega. To pomeni, da se neko stanje v okolju vedno enoznačno preslika v neko spominsko ali duševno stanje. Ne? In vsa ta mreža nevronska je pravzaprav za to kodiranje pravzaprav odgovorna. Tako da rad bi posebej povdaril, jaz ne trdim, da so zavest potrebne, da so se zavest nujne, oziroma dovolj kvantne mreže. Za zavest so potrebni vsi ti različni nivoji, nevronske in razne druge in tudi verjetno kvantne mreže. Torej zelo mnogo nivojsko. Mislim, da je to zadnja, torej lahko še upam eno minutko si vzamem, da recimo dam en zaključek, ne toliko o zavesti, ampak o tem, kaj zdaj nam te mreže lahko povejo in koristijo v vsakdanjem življenju mogoče. Mi se ne zavedamo, da živimo v mrežah. Mogoče v zadnjem času vse, ampak prej se prav zagotovo nismo zavedali. Zdaj pa, ko nas je ta mrežnost tako zelo zagrabla, ne, pa je dobro, da se teh lastnosti nekako zavedamo. Ne, da nas vedno vleče v neke atraktorje. Ne. Saj, da vas samo spomnim, ne, vedno se moramo prilagajati nekim organizacijam, strukturam, odvisni smo drug od drugega zelo, nese nas, ne, neki družbeni procesi nas dobesedno nesejo. Zdaj, pač ne morem se kaj, da ne bi opozoril, ne, da je stališča enega strokovnjaka za kompleksne sisteme, ne, ki se vse življenje ukvarjajo s takimi mrežami, kot jaz, torej stališče enega kibernetika, enega takega mrežarja, je pravzaprav res nevzdržno to, kar danes se dogaja v civilizaciji. Ne? Če imamo mi neke pozitivne povratne zanke, kot se reče, to pomeni, da imamo neke procese, ki spodbujajo, vzbujajo drug drugega, ne? Da imamo vedno več rasti, samo vzbujanja, ne? Ki vodi do neke neomejene rasti, dokler so resursi. Zdaj, naš planet je pa omejen, potem to avtomatično vodi v katastrofo. Ne? Torej, hotel sem samo izraziti to priložnost, da povem, da stališča teorije kompleksnih sistemov, stališča teorij mrež,
je pač trenutno družbeno in ekonomsko stanje nekako nevzdržno zaradi ekoloških omejitev in pričakujemo pač velike spremembe in prestrukturiranje vsega tega. Ne? Kako to, s kakimi posledicami, to je zdaj prepuščeno drugim strokovnjakom. Stališča teorije mrež je pač jasno, da tako ne gre več naprej. Teh traktorjev je nešteto in imajo svojo moč vsi ti navedeni procesi in jim ne bomo mogli ubežati, ne, kot tudi že vidimo na lastni koži. Hvala lepa. Hvala za predstavitev. Torej zdaj smo se, lahko rekli, sprehodili skozi mreže, skozi spomin, asociacije, ne, skozi atraktorje, na koncu smo prišli do zavesti. Zdaj, tudi v kontekstu tega, kar ste nazadnje govorili, ne, torej omenjali smo več disciplin, danes meni disciplin, ki se povezujejo v to raziskovanje mreže zavesti. V kontekstu tega, kar ste nazadnje povedali, je kakšna disciplina, ki je tukaj, bi rekli, vodilna, ki se bolj tukaj angažira, oziroma predvsem glede na to zadnje, ali kakšna, ki se premalo angažira, premalo zaveda tega mrežne povezanosti vsega, mogoče ravno v odnosu tega, kar smo koncu rekli, za katastrofo, v katero silimo. So katere discipline, ki bi morali bolj se povezvati z vami, oziroma za tem zaključki in katerih? No, jaz bom tak rekel več kot tole, kar sem si zdaj drznil reči tu, ne, dati to opozorilo, ki je pravzaprav konc koncev vam vsem jasno nekako, ne, ampak zdaj nekako, recimo, da zdaj zatuje zdaj za neko znanstveno, nekim znanstvenimi argumenti sem prišel do tega, ne, zadej ogromno računalniških simulacij. Bi rekel tako, ne, kompleksnost sveta je takšna, da presega naše zmožnosti, teh mrež. Ne. Tudi te naše računalniške simulacije so izjemno kompleksne in smo pač še vedno, gremo s copatki na Triglav. Ne. Tako da ne moramo si domišljati, da nam bo eni taki modeli in z narejeni na superračunalnikih in ne vem kaj, rešili te naše probleme. Ne? Ta kompleksni svet, v katerem smo se znašli. Ne? Torej, brez etike tak ali tak ne bo šlo. Ne? Da nas bo samo neka vrhunska tehnologija rešila, to jaz ne verjamem. Ne? Bo zelo pomembna, ampak samo neke zahnelene tehnologije nas, po mojem mnenju, prav gotovo ne bojo rešile. Ker je treba gledati bolj celovito, ker treba gledati še te druge nivoje, ne? Duševne, socialne in tako dalje. Da bi zdaj privilegiral neko disciplino, ne vem, zakaj bi, ne, ker konc koncev to je samo en skelet, ne, na ta skelet se pa naveže potem ogromno neke zelo konkretne vsebine, ne, zdaj, če gremo recimo v bančništvo, ekonomijo, ne, koliko je tam še marsičesa, ne. Jaz lahko povem, da so bile recimo v 90-ih letih konference nevronskih mrež, to besedno zasičanje za raznimi ljudmi, ki so hoteli napovedovati z temi mrežami borzne indekse in, mislim, prava histerija je bila in očitno pravzaprav jim ni šlo dovolj dobro, glede na to, kaj se je zgodilo 2007-2008. Torej, mene to sploh ne preseneča. Ne? Tudi, če ne bo umetne zavesti ali pa niti ne prave umetne inteligence, mene ne bo tako presenetlo. Ne? Zdaj, če vzamemo recimo ekonomijo, ne, zdaj recimo človek sreča polno ekonomistov, ki odgovorno razmišljajo, ki razmišljajo celostno, ki so opozarjali in tako dalje. Sreča pa tudi take, ki seveda vse to povozi ali pa se sploh tega ne dotakne in samo šteje denar. Ne. Tako da discipline so zelo različne, ljudje so zelo različni in povsod so kaki, ki so v redu, povsod so kaki, ki pač in taki, ki od tega lahko nekaj odnesejo, so pa taki, ki bojo pač našli polno luknj v tem, oziroma bojo mislili, da ti procesi niso tako odločilni na terenu, a ne?
v čisto tistem pač ekonomskem, bančnem vsakdanu, ne, ali pa političnem, ne, ne vem, in tako dalje. Da sem vprašanje. Komentarji, diskusija. Ja. Bo samo spodično. Matematike in drugo meni počne, v mojem jeziku, matrike, ne, stanje mojih možganov, ta hip, ne, ste predstavili, če sem imel samo najne možgane, ne, 10 na 14 to, kar 10 na 14 to matriko, ne, v teži. Kaj pomeni lastni vek te matrike? Ja, ha. Zdaj, mreže ogromno različnih sort. In neke določene zelo preproste nevronske mreže, da kaj rečem najpreprostejše mreže, tam bi bilo tako, da bi bil lastni vektor ene take matrike že kar spominski vzorec. Pri večini mrež, veliki večini, ne, je pa seveda ni tako enostavno. Ne. Pa ne bi zdaj to mogoče kasneje, ne bi šel v te. Ne. Torej, v najpreprostejši mreži, če so vzorci recimo ortogonalni ali pa kaj takega, ortonormirani, torej vzorce, ki kodirajo neka konkretna psihična stanja ali pa recimo vizualna neko sliko, je taki lastni vektor ustreza temu atraktorju oziroma temu vektorju, ki ustreza dnu atraktorja. In to ustreza tistemu zakodiranemu vzorcu. To vse sovpada. In to je ravno ta najbolj ta poanta, ta velika lepota in moč teh mrež. Torej, nevroni, možgani in mreže, o katerih je bilo govora, so se evolutivno razvijali od zelo preprostih sistemov do zelo kompleksnih. Tudi doživljanje okolja. En deželnik zelo opreproščeno zaznava svoje okolje, čeprav na neke druge načine, mogoče tudi bolj senzitivno kot mi. Ampak tudi njegovi možgani so preprosti, vzorci so tam bistveno bolj preprosti. Zdaj, kompleksnost je stvar nekega evolucije očitno, ne, ta naraščajoča kompleksnost. Kje bi pravzaprav lahko začeli govoriti o zavesti, oziroma vprašanje je to, ali je zavest pravzaprav posledica ali pa rezultat evolucije? Ja, zdaj, zavest nedvomno je rezultat evolucije, bi rekel vsak pač običajni naravoslovc. Ne? Zdaj, če se kdo znajde tukaj pa reče, zavest je bila nekaj primordialnega. Ne? Vse je nastalo iz duha, najprej bil duh, potem vse ostalo. Ne? Ga ne moramo zavrniti, ga ne moramo pač nekako, pač bo lahko vztrajal pri tem svojem. Ne? To so idealisti. A ne? Zdaj, torej naš naravoslovni pogled pač je tak, ja, da se je zavest nekako razvijala. Ni mogoče reči, kdaj je začela nastajati. Ne? To ni mogoče, prvič ne vemo niti, kako bi zavest definirali. Ne? En jo bolj široko, drugi jo bolj osko. Zdaj nekega samozavedanja verjetno nimajo, ali pa ni dokazano, da bi imeli tako imenovane nižje živali od šimpanzov, mogoče še kakega orangutana. Torej tako tipično samozavedanje, kar je bilo dokazano. Ma je pa nekaj podobnega, neko zavest svojega telesa, recimo to imajo pravzaprav vse živali. Ne? Tako da živali ne smemo podcenjevati, živali so veliko bolj na nek način preprosto zavestne, kot si mislimo. Ne? Zdaj, seveda s to filozofijo naravoslovno bi težko rekli, da imajo zdaj kamni zavest, da ne, ali pa kakje preproste, recimo bakterije in tako dalje, ampak tudi bakterije, parameci znajo marsikaj zelo neverjetnega. Imajo oni svoje mreže, ne? Svoje mreže, ne nevronske, ampak neke svoje mreže. In marsikaj znajo, veste, pravzaprav znajo vse to, kar sem zdaj danes govoril, a ne? Pa že imajo, ne? Torej, kje smo potem mi, ne? Neka razlika pa verjetno je. Zdaj, ali pa tudi ne, veste, mi si pač nekaj domišljamo, ne? Ne pa pozabiti, da recimo ameriški indijanci so pa bili panpsihisti, ne, recimo so rekli, pač vse je pravzaprav
oživljeno, vse je zavestno na nekaj čim, vse duhovno. Ne? Nam se zdaj tu, nekaterim se zdi to primitivno, ampak, a veste, če pa to zelo dolgo raziskujemo, ne? Konc koncov sem tudi pač s filozofijo se ukvarjal, magistriral s filozofije, ne? Ni mogoče kar tak to izvreč. Ne? Torej, v nekih posebnih stanjih zavesti sploh človek doživlja marsikaj, kar spominja na ta panpsihizem. Ne? Pa zdaj ne vemo, kaj je potem tista resnica. Ne? Torej, v različnih stanjih zavesti doživljamo različne zadeve. Mi, Evropejci, smo navajeni na to in to in to, drugi narodi so doživljali drugače. V nekih drugih stanjih zavesti lahko tudi popolnoma drugače recimo doživljamo. In potem je ta zavest gre precej tako imamo nižje, a ne, kot bi si misli. Ne? Zdaj, vidite, vse prihaja, vse poti vodijo v Rim. In ta Rim je, no, vse, recimo, da rečemo, Rim je zavest, ne? V Rimu se najdejo torej kvantna fizika kot najbolj fundamentalna teorija narave. Nekateri namigujejo, recimo Penrose, da kvantna gravitacija, torej gravitacija kot najbolj izmikajoča se sila, tudi ima to vlogo zraven. Ne? Torej, ko iščemo v globino vesolja, kozmološke globine in globine zavesti in globine, torej makroglobine vesoljske in mikroglobine, te kvantne, pridemo nekako skupaj. Ne? In mene to sploh ne čudi več, ne? Zato ker če vse vidimo skozi našo zavest, ne? Mi vse vidimo skozi našo zavest, potem je jasno, da bomo težko zagrabili zavest samo, ker smo v njej. Ne? In sploh ni čudno, da se tako zavozlamo potem. Ne? Recimo, zelo pomembna stvar je ta kolaps valovne funkcije. Ne? To ustreza temu rekonstrukciji enega vzorca iz množice vzorcov. Ne? Preklici spomina. Torej, preklici spomina, rekonstrukcija vzorca, kolaps valovne funkcije ali kolaps take mreže, ali pa recimo po domače pogledano ene volitve v tej mreži, ki nanesejo potem eno zmagojoče stanje, to je vse nekako kibernetično sorodno, ne? In ustreza tudi temu zavestnemu razpoznavanju, ne? Preklicu v zavest. Ne? Preklicu v zavest. Torej, ko nekaj v tej mreži zmaga na teh volitvah nevronskih, in tisti režim, ki potem nastane, to je to lastno stanje potem, ki se ustvari, ta atraktor, tisto je potem nekako ozaveščeno v tem preprostem modelu. Vidite, tu je vse skupaj. In ta kolaps valovne funkcije je najglobji, najbolj tisti filozofski in najbolj tisti tečen problem kvantne fizike, a ne? O katerem se pravzaprav sploh ne predava na fakulteti, ker je preveč nevarno. Torej, že očetje kvantne fizike so namigovali, da je pravzaprav človeška zavest, zavest eksperimentalca, vsaj ena izmed odločilnih faktorjev pri temu kolapsu valovne funkcije, ki iz ene cele množice možnih kvantnih stanj, to je kvantno, ne, množica nekih stanj, se eno določeno rekonstruira. Eno čist izbrano, kot na volitvah. Ne, se zgodi kot neke volitve iz množice nekih možnih režimov, eden zmaga in tisti, ki je nekako najbolj ustreza, v našem primeru okolju, ne, in se torej neko duševno stanje ozavesti. Vidite, vse imamo to skupaj potem. Bi lahko rekli, da smo si zavest izmislili? Vse lahko rečemo, ne? Vse lahko rečemo. Mi smo tako ali tako sokonstruiramo ta sveta, ne? Mi ga, ne bom rekel, konstruiramo, ker to bi bilo preveč že idealistično, preveč že, ne? Vsekakor ga pa sokonstruiramo, ne? Torej, kak kolega fizik bi vztrajal pri kakej objektivnosti, pa se ne strinjam, ne bi rekel, ne, kaj delci so tam tudi neodvisno od nas, ampak ne, mi, ko merimo neke kvantne delce, jih na nek način soustvarjamo. Tudi Higgsov bozon, če ga bojo uspeli, ga bojo soustvarili. Ne? Tako da na nek način mi tako, da vedno tu nekaj, torej, si domišljamo, konstruiramo, ne?
v bistvu, ja, si izmišljujemo. Vendar le na tak način, takoj, da je usklajeno to z stanjem v okolju. Ne? Predaleč ne smemo iti, potem smo mrtvi, ne? Umremo. Torej, tu neka zveza z nekim nepoznanim objektivnim okoljem vendarle je, z neko objektivnostjo, ne? Z neko materijo, ki jo pa ne poznamo, kakšna je mimo nas, sama na sebi, ne? Kot filozofija že od Kanta ve. Je šel zdaj po vrsti, pa je tam kolega Zala je bil drugi. Govorili ste o pametnih nevronskih mrežah. Zdaj, pri teh klasičnih nevronskih mrežah je, bom rekel, osnovna, zelo poenostavljena osnovna matematična funkcija, torej zmnože uteži in vhodnega signala. Pa me zanima, če pri pametnih nevronskih mrežah ekvivalent, oziroma kaj bi bila, bil nek osnovni gradnik, če lahko v neko paralelo to potegne. Torej, v prvem vsekakor je direktna paralela, ne, tole, tale, to, kar ste omenili, je pri kvantnih mrežah čisto, ne bom rekel isto, ampak bom rekel no, enako, da ne bo. Torej, matematični formalizem kvantne fizike za potrebo obdelave informacij, recimo v tem primeru, in matematika Hopfieldovih nevronskih mrež sta pravzaprav enaka. Da se narediti take mreže, da bo to čisto enako. Ne? Enake enačbe in enaka obdelava informacij. Dela se spremembe spremenljivk matematičnih. Ne? Recimo, če damo namesto realnih spremenljivk, naredimo zamenjavo spremenljivke in damo noter valove, recimo a je e na i fi, to je pa potem so sin, recimo sinusi, ne, valovi, to lahko naredimo in dobimo takoj holografijo. Direktno dobimo holografijo. S kako drugo spremembo dobimo spinska stekla, torej neke spinske sisteme, magnetne iglice sem prej omenil, ne? In tako dalje. Torej, in da so nevronske mreže in njim podobne kvantne, torej, da so nevronske mreže in take kvantne mreže, pač se da tudi najti ekvivalentne, ne? Zdaj, jaz seveda ne govorim o tisti običajni kvantni fiziki, ne, ki se jo predava na fakulteti, ker so tam drugi nameni. Ne. Tam je namen manipulirati za materijo. Tukaj pa prvič v zgodovini zdaj namen, torej v zadnjih 20 letih je prvič v zgodovini namen obdelovati informacije. Ne. Ko sem jaz s tem začel, ljudje niso vredili, da bi se s kvantnimi sistemi dali obdelovati informacije. Zdaj, odkar je pa Zeilinger tam v soseščini, ne, kvantno teleportacijo delal in polno takih zadev, ne, in so pač je hotel med Pentagon kvantne računalnike za vsak slučaj, ne, od takrat naprej pa bum in se vidi, je cel kup nekih ovir, ki so jih prej videli razni kolegi, je odpadlo. Ne. Torej, matematika je ekvivalentna, računalniške simulacije so ekvivalentne, ampak so še vedno samo računalniške simulacije, torej nimamo še kvantnih eksperimentov. Imamo pa podobne kvantne eksperimente. Kvantna holografija obstaja. Kvantna holografija nedvomno obstaja, čisto eksperimentalno. In trenutno največji živeč holograf je moj soavtor enega članka, torej se pripisal zraven nekako, recimo mojega mentorja Pribra me je zelo skritiziral, ampak recimo na to matematiko pa ni imel pripomb, torej on smatra, ja, to je kvantna holografija, kar je v teh člankih, ki jih lahko tudi dobite, tudi ne, ste vabljeni. Ne. Torej, neke vrste kvantna holografija. Torej, kvantna asociativna mreža, kot sem jaz imenoval, je kvantno-holografski proces, pravzaprav. Potem so pa še druge kvantne nevronske mreže. Vsak ima neke svoje, ne, sploh če računalničari delajo, jih ne, imajo neke svoje, ki niso toliko fizikalne, ampak pač tudi obdelujejo neke informacije, oni pač vse bolj širše jemljajo. Zdaj, ko ste me vprašali o tem osnovnih elementih sistema, to pa, vidite, to pa nekako ne morem odgovoriti. To je pa strašansko kompleksno, dolga debata bi lahko bila, kaj bi lahko bili ti osnovni elementi sistema. Ampak, če zdaj strogo gledam ta svoj matematični model, bi rekel, imamo psije, ne, valovne funkcije, psi, te valovne funkcije imajo neka določene vrednosti v nekem, na neki lokaciji, v nekem času in to bi ustrezalo osnovnim nevronom. Torej, neko stanje kvantnega sistema v določenem času, na določenem prostoru, torej ena komponenta valovne funkcije psi. To seveda niso kroglice, to ni nič otepljivega, matematično je pa popolnoma ekvivalentno. Torej ni več nevronov, je samo še mreža.
Tukaj imaš da gospodja. Eno ta glavno in eno pod vprašanje, pa da pridem malo bolj na lahko vprašanje. Skratka, večina tega, kar ste danes povedali, je pravzaprav že zapisano v vaši knjigi iz leta 2000, štapne zapona. In zanima me pravzaprav od leta 2000 naprej, kaj ste počeli oziroma kaj po vaše, tisti trend razvoja kognitivne znanosti, neuroznanosti oziroma vsega tega, kar se s tem ovada, dokot smo prišli oziroma kaj bomo počeli. Ta druga pa ravno, ste sedaj omenjali dosti simulacije. Kaj mislite o tem, da pravzaprav simuliramo analogne procese na digitalnih računalnikih? Pod vprašanje. Joj, najtežje, zdaj je prišlo najtežje. No, to zadnje, seveda lahko z nekimi digitalnimi procesi neke analogne simuliramo, ampak meni so nekako bolj globoke, se mi zdijo pa analogni, škoda, da jih zapuščamo. Glede ostalega, to so strašno dolge zgodbe. Predolge. Jaz bi samo tako rekel, torej, kasneje sem predvsem delal na simulacijskih dokazih za tole. A ne? In jih pač cel kup priskrbel s pomočjo svojih kolegov, predvsem v Gracu. Torej, veliko je bilo novih simulacij in potem te mreže so postane vedno bolj kompleksne, torej ne samo ta poštevanka kot tukaj, ne, ta najosnovnejši primer, ampak malo bolj kompleksne mreže. Ne. Zdaj, izkaže se, da seveda je najbolj učinkovito za obdelavo informacij, da se zgodi neko nevronsko predprocesiranje nevronske mreže, ki so nelinearne, za razliko od linearne kvantne fizike, ne, da te opravijo svoje umazano delo, ne, trdo umazano delo, predprocesirajo informacije, v možganih se lahko neke ekvivalente najde in to je moja dizertacija bila doktorska. In potem, potem se to pač servira hipotetični kvantni mreži, ki je pa recimo v najpreprostejši obliki linearna. In tako kot en predsednik, ko gre na obisk, se mu vse pripravi, ne, on ne rabi tam, ne vem, tepihe polagati, ne. Nekaj pač podobnega. In potem se da med čudovito razpoznavanje vzorcev, ne. Z maksimalno možno resolucijo, ne. Kar je zelo dobro, ne, zakaj recimo je kvantno aktualno. Pri klasičnih nevronskih mrežah smo imeli par nevronov, potem smo imeli probleme z ortogonalnostjo in tak naprej, z interferenco med vzorci. Motli so se, tako kot v našem priklicu, ne, nekaj nas moti, ne, kaj jaz vem. In nas pripelje do nečesa podobnega, recimo, pač tile lapsusi, pa, ne, recimo. Kvantna mreža pa tako ogromna, ne, karkoli vzamejmo, je nešteto nevronov, narekovajo, ne, nešteto. In zato so vsi ti vzorci ortogonalni. Pač vsi tehniki veste, da potem je to veliko bolj koristno za nas, oziroma nam olajša delo. Mreža postane takoj pač selektivna, to pomeni, da lahko prikliče neke določene vzorce, ne da bi jih motli drugi vzorci. In to je velik, velik plus recimo kvantnih mrež med drugimi, ne. Še kaj? Ja, zelo kratko pripomno. Ja, vaš čas imam v glavi to prispodobo staroža, poskus opisovanja... Kako prispodobo za? Poskus opisovanja betonovega koncerta julijskega z merjenjem jakosti drbljenja slonske žime pomirenja čelesa. Približno za taki disproporc, gre tukaj, ko na tem nivoju stvari pisujemo in se nam zahvaljujem za izjemno poštenost in za izjemno previdnost pri tom načinu. Tako da me res veselim danes in veliko. Hvala, mi ni preostalo kaj drugega pri taki grdi ambicioznosti, kot jo ima taka tema, ne, za katero se vam opravičujem, ampak pač...
Jaz bi še nekaj vprašal. Vse to sprejemam, kar ste omenili ob delavi informacij, kvantne mreže, teorije dinamskih sistemov, ampak ne razumem pa, kje ste vi uspeli vključiti zavest. In niste se dotaknili, na primer, namreč, kje ste povezali materialna stanja, dendritov in nevronov in tako dalje za zavestjo. In niste se dotaknili termina, ki ga filozofi omenijo kolektivne zavesti, na primer, ki ne more imeti neposredne povezave iz fizičnih procesov. Ne? Tako da ta preskok v vašem predavanju, ko ste vi prišli na termin zavesti, jaz ga nisem ujel. Ne vem, če ga lahko osvetlite, kje vi upate začeti govoriti o zavesti. Ali pa so to samo informacije, ne? Niso zame samo informacije. No, najprej bom rekel, na nek način sem, najprej moram reči, kritiko popolnoma sprejemam. Upravičena je. Drugo, odgovor na njo sem pravzaprav že poskušal dati, ne, ker vedno take kritike dobivam upravičene. Ne. Sem pravzaprav že skušal vse na to, odgovor je bil že dan. Zdaj potem, pač če vseeno vztrajate, potem skoraj ne morem kaj narediti. Ne. Zdaj, glede, namen je to, ne. Zavest nima smisla pozabljati. Nekateri jo hočejo izključiti in to ni dobro. To je prvi namen, zakaj sem govoril o zavesti. Drugo, zakaj bi se ustavili na nivoju nevronskih mrež? Jaz sem se zaljubil v nje, ampak potem sem pač ugotovil, da ima vse svoje meje, ne, tudi nevronske mreže. Zakaj ne bi, kot je rekel starosta neurofiziologije, pokojni Andrej Župančič, narava bi bila izjemno neumna, če ne bi zagrabila tega kvantnega nivoja. Ne? In jaz prav dobro vidim, kje ga lahko zagrabi. Torej, zakaj ga ne bi? Ne? Nekako sem prepričan, ne morem pa to dokazati, to je hipoteza, ki jo argumentiramo z zelo dolgimi zgodbami, tam noter piše v teh člankih, pa v knjigah in tako naprej, so te dolge zgodbe. Dolga zgodba, bom malo manj, ampak je tudi so poti v to smer. Ne. Vsa zgodba je pa v moji zadnji knjigi, ne, ameriški. Tam je pač celovita zgodba, krajše ne more biti, ne, to ne gre, da ne, ni prepričljivo. Zdaj, torej zaveste ne smemo pozabiti, to je naše bistvo. Mi imamo ogromno problemov danes, ravno zato, ker taka bistva zgubljamo. Jaz sem povdaril, da bistvo zavesti, to je kvalije, takšnosti, ne moramo zagrabiti. Sploh ne. Nek skelet pa lahko zagrabimo, ne? Nek skelet, ne? Zakaj so tu neke nijanse, neke bolj temno, bolj svetlo in tak naprej. Ne? To so pa neki čist materialni razlogi za to tudi, ne? In potem neki kibernetični razlogi. Atraktori so tisti vezni člen. Ne? To je tudi pomenljivo. Ne? Zdaj, kdor samo govori o mrežah in ne govori atraktori, jih je spustil nekaj, kar jaz danes nisem spustil. A ne? Atraktori so že neka nadmaterialna stanja, bi jaz rekel. Ne? Ni važno, kaj nevroni delajo toliko. Ne? Važno je, kako so njihova medsebojna razmera njihovih stanj in koliko je to stabilno ali nestabilno. Ne? Ta stabilnost je pravzaprav srž pomena nekih duševnih stanj potem. Ne? Zato bi lahko rekel, potem atraktor je najboljša aproksimacija mentalnih reprezentacij. Nobenega boljšega kandidata ni kot pa ti atraktori. In torej ti atraktori so že na nek način nadmaterialni, so izrazito celostni. Treba jih je vedno vzeti v kontekstu cele mreže. Ne? To niso samo tiste jamice. To je treba upoštevati, da so izšli iz te vse povezanosti, iz teh neštetih izmenjanih signalov, iz teh neštetih primerjanj različnih stanj, računanja v narekovaju teh korelacij v Hebovem učnem pravilu, ne, spreminjanju vrednosti sinaps, nevronov in sinapsa, ne, in vsega tega. Veste, ko ima to nekdo vse to v glavi, če se s temi leta in leta igra, potem pa vidi, da je tem precej večja moč, kot pa to danes, kot za nekega lajka, ko je to pač nič. Ne? Torej, neke značilnosti zavesti, ki sem jih našteval, lahko nedvomno nekako malo oslikamo, bolj kot z drugimi modeli, da bi pa seveda zdaj razložil zavest, pa daleč od tega. Ne?
To pa sem takrat tak že tudi prej rekel. Ne? Tako da mislim, da je imelo smisel, ne? Da je boljše kot pa pred, ne vem, 30 leti nazaj, ko se o zavesti preprosto ni smelo govoriti, a ne? Si bil kar pač šarlatan, ne vem kaj. Ja. Ja. Jaz sem se hotel prej že na začetku navezati, namreč koliko se vam zdi tukaj problematičen sam jezik, ne? Recimo matematika je preko univerzalni jezik, medtem pa recimo mi, jaz ne znam kitajsko, ne? In tudi ne bi znal recimo razumeti, ne? Predavanje v kitajščini. Namreč, če opazujete možgane recimo drugih biti, ne? Živali, razvitejših recimo, pa bi lahko tu neke korelacije potegnili z raziskavami človekovih funkcij pa delovanja, recimo pa delfinovih. Namreč... Kaj ima zadnja beseda? Ja, moja, mislim, delfin recimo delfin, se smatra. Ja. No, veste, če smem samo to, da ne gremo, jaz sem to... Jaz sem imel predavanje na Jožefu Štefanu enkrat ali pa pač se nevažno kje, pač eni multidisciplinarni skupnosti ljudi. Meni se zdi skor največji greh znanosti in naravoslovja sploh, da smo živali tako zanemarili, da se delamo, kot da so avtomati. Ne? In sem hotel o tem nekaj govoriti. Celo predavanje je bilo posvečeno temu. Pa sem sam ugotovil in kritike so bile, živalski svet je daleč preveč različen, da bi se jih dalo sploh kaj 1, 2, 3 obravnavati. Ne? Še pol ure je bilo bistveno premalo, kaj šele zdaj, da tu sploh lahko kaj odgovorim. Težko je delati kakve primerjave, ker je toliko različnih vrst. A ne? Zdaj, če bi vzeli delfine, gledajte, za delfine verjetno vse, kar govori, čisto popolnoma velja tudi za delfine. Jaz mislim, da so delfini pravzaprav tako daleč, da vse to tudi, tudi velja, če kaj pomaga. Ne, vse so pa tudi bolj kvanta je za jeziko, se pravi, mislim, aha. Z delfinom ne moram pogovarjati, ne moram zatavljati. No, ampak delfini se pa med sabo pogovarjajo, ne? Ja, ja. Jezik je velik problem, z jezikom imamo ogromne, ogromne probleme, imamo ogromne probleme, zdaj, mi tudi rečemo, ti nevroni se pogovarjajo in tak naprej, veste, neka interaktivnost je, ne? Zdaj seveda ni tistega našega jezika, s tem, da neke višje živali pa kar precej premorejo nekaj, kar precej podobnega. Ne? Ne samo, da premorejo nekaj svojega, kar mi nikakor ne razumemo. Dokazano je, da naš jezik razumejo. Razni šimpanzi in tako naprej. Naš jezik se naučijo, seveda neke kartice kažejo, ne, in tako naprej. Ne. To je izjemno težko, da se prilagodijo našemu jeziku, pa naši simboliki. Ne. In to znajo. To znajo. Menda tudi papagaji in še marsikatera ta višja vrsta. Tako da tu bo še ogromno presenečen. Jezik bo povedno ostal velik problem. Zelo tudi med tem besednim, pač med besedami, ne, ta običajni jezik in seveda matematični jezik. Veste, pravzaprav večina nevronarjev sploh, in sploh večina naravoslovcev, ne, sploh ne govori nič, samo pišejo formule, kot veste, in računalniške simulacije delajo. Ne. Zdaj, nekateri pač delamo tisto neumnost, gremo v javnost z temi, ne, pač kar, ne vem, in naredimo tudi ogromno grehov, ne, z njihovega zornega kota, ne, ker uporabljamo nejasen jezik in tako dalje. Ampak je skor nujno v današnjem celovitem svetu. Tu bi še eno navezal bi se na prejšnje vprašanje o tej povezavi dveh ravni, torej od nevronskih mrež in vzorcev, ki tam nastajajo in zavesti. Vedno so me fascinirali te ravni kompleksnosti, ki tako prehaja, pravzaprav ostro prehaja, ne, digitalno prehaja. Kvantno? Ja, diskretno. No, ampak ali bi bila primerna analogija, če rečemo, da ta vzorec, ki nastane, ki ga tudi atraktori seveda pomagajo, bi rekel, umestiti v ponevronsko mrežo, da je pravzaprav zavest tista, ki ta vzorec opazuje. Ja. Deloma ja, deloma pa ne. Ne. To je tisto, to je ta problem homunculusa, se reče v pač kognitivnih znanostih. Ne.
na nek način pač mi vedno iščemo neke više hierarhične stopnje, ki bi nekako pač kontrolirajo, obdelujejo, vodijo, ne vem, te nižje stopnje in na nek način se to dogaja. Na drugi strani pa se potem zadeva nekako samo zaokroži, sama vase. Ne? Pri nekih takih celovitih mrežah je vedno to treba upoštevati, da je ta mreža sama vase zaokrožena. Ne? Recimo, če bom zdaj vzamem kvantno bootstrap hipotezo, se rekla, to je, ne? Recimo, to je, ne morete hoditi po lastnih vezalkah, oziroma ni to dobro, ne? Da to bootstrap vezalka. Torej, ta teorija je bila približno tako, da je vsak delec zgrajen iz vseh ostalih delcev. Vsak delec je zgrajen iz vseh ostalih. In ni za eden, pri katerem bi se ta zgodba začela. Ne? To velja za vsakega. Ne? In nekaj podobnega bi lahko prinesli tudi v nevronsko mrežo, oziroma konec koncev vse te naravne mreže. Zdaj, zavest je pa potem neka, kaj je zve, neka vzporedna hierarhizacija. Torej, zavest je nekaj celovitega, zavest je nekaj više hierarhičnega. Hkrati je pa zavest ravno posledica vseh teh procesov. Ne? Tako da... V nekem obdobju so recimo obstajali enocelični organizmi. Ni bilo več celični. Ampak nekje se je zgodil potem en preskok, en kvantni skok, en prehod na više stanje kompleksnosti, ko so pa nastali več celični organizmi. Torej, nekaj ne obstajajo. Ti evolutivni preskoki obstajajo, jih je pa tudi strašansko težko razložiti. Ne? Naprimer, prvi večcelični organizmi, in tu je zelo podobno, so bili pač preprosti kaj zvem, neki združek enoceličnih, ne? Recimo tisti volvox in tako dalje. In še danes je zelo težko razložiti, pa skoraj nemogoče, kako je to bilo, ne? Težko je sploh razložiti, zakaj nastane neke nehomogenosti znotraj, recimo v prvi vrsti nekega kvantnega vakuma. Ne? To ne bomo mogli nikoli razložiti, zato ker smo mi pač neke nehomogenosti, neki deli znotraj neke širše celote. In zdaj, odkar smo tukaj, potem prav gotovo odločilno vplivamo na delovanje te mreže okrog. To je ta kolaps valovne funkcije in tako dalje. Se pravi, zdaj, če smo mi že zavestna bitja in smo, bomo mi vedno lahko samo videli, kako se svet obnaša potem, ko je naša zavest manipulirala z to okolico. Torej, torej, naša znanost ni o dejanskem svetu. Naša znanost je, kako ta svet reagira na naše manipulacije z njim. Ne? Samo to. Vsa fizika je samo to. Predvsem kvantna fizika, ne? Ki je najbolj fundamentalna fizika. Ampak vseeno znotraj ta kvantne fizike stvarja neki zgoščki, ne? Kako, ne vem, ne? Torej nekaj to, neke večceličnosti, neki skupki, neki atraktori višjega reda. Ne moramo razložiti, zakaj in kako, ampak znamo pa razlagati, kako se potem to dogaja, ko se potem že to zgodi. Ne? In to je potem klasična fizika in kemija, biologija in tako dalje. In postane vse zelo konkretno. Nastanejo deli, ki so ločeni in dobimo ta kompleksni svet, ta mislim, nešteto nekih podrobnosti, ki so zelo težavne, ne? In se vsa ta mrežnost v bistvu zgubi, pa ta celovitost, pri zavesti pa to nekako ostane. Tako da ima zavest neke zveze posredne z nekimi takimi fundamenti, kot je kvantni vakum ali pa kaj takega, sploh ne bi bilo začudujoče, a ne? Ali pa kvantna gravitacija, ki je najbolj fundamentalna, oziroma tista najbolj izmikajoča se sila. Ne? Torej, mi se tudi dejansko začnemo nekje sukati, ne? v nekem začaranem krogu in ne moramo iz tega iziti. Se pa strokovnjaki nekako strinjajo, da ni dobro iti na ta filozofijo homunkulusa, da bi rekli, ja, zdaj pa rabimo neko zavestje, neka entiteta, neka, kot se reče v filozofiji, neka reificirana zadeva, ne? Torej neka kraljica od materije, ki pa zdaj vse to zbira. Ne? To ne prinese nobene razlage. Ne prinese nobene razlage in ne zadovolji tistega, ki res bi rad nekaj vedel. Ne? Seveda se nam bo vedno izmikalo. Ne? Razlaga pa to ni. Ne? Razlaga pa to ni. Dobra,
vašem. Prosim? Ni to dobra analogija po vašem. Je dobra delovna analogija do neke stopnje, potem pa je dobro pustiti. Ja, tako nekako se mi zdi. Ja. Še zadnje vprašanje. Ja, mene pa nekako zanimalo, da vsem kam bi umestili nagon. A bi to bil nek vzgrajen traktor v zvezni segment žanu, ali je to bolj lahko pripisali, recimo neke aktivnosti, bolj preprostejšega dela človeških možganov, to je bilo prvo tako vprašanje, ki bi zanima. In drugo, ali je po vašem mnenju zavest že nekako vgrajena neka stabilno stanje v nastajanju možganskih celic, torej pri dojstvu možganov, ali je to nekako postopek, ki je zavestno, oziroma ki je nastal kot zavestno. Tista meja, ki se je formirala neuronska mreža in jo je bilo treba, rečemo, matematično gledati tudi, da bi nekaj začetne pogoje, ki bi reči, se pravzaprav ne primakne, in potem, kje se tu zavest počne. Kje se zavest prične, ne vemo, so mnenja deljena. Ni odvisno to od začetnih pogojev, prav gotovo ne, to je te obvladamo. To je to v bistvu odgovor na to drugi del. Kar se nagonov tiče, pa je spet en tak tipičen primer, ne? Ko, torej nekaj se tiče tega modela, nekaj se pa, nekaj je pa onstran tega modela. Torej, če nagon vodi k nekemu cilju, ne, če je to neki motiv za to nagonsko vedenje, ne, torej, če so tu nagon, to je neko, to gre za neke silnice, a ne, gre za neka konkretna stanja, ne, motivacijska in tako dalje. Ne. Potem to ima zvezo z nekimi atraktorskimi procesi. Prav gotovo ima v zvezo z nekimi mrežnimi procesi. Vseh teh sort, pa še veda marsikaj biokemičnega zraven, ne, še te biokemične mreže, hormonske in vse to. Neki avtomatizmi so, tudi mrežni avtomatizmi. Nedvomno to je. Ampak ne moramo pa to tiste kvalitativne razsežnosti nagonov pa razložiti, ne? Ker ta žival, ko ima nagon, recimo čuti ta nagon, ne? Čuti, ne vem, pritisk, neko, vse veste, kaj občutite, ne? In ona občuti, pa recimo postavljamo nekaj podobnega, ne? Ali pa če imamo mi neke nagone, kaj jaz vem, v glavnem nekaj zraven čutimo, to pa zdaj ne znamo natančno seveda razlagati v vse podrobnosti. Ne. Skelet pa imamo nekako, ne. Skelet razlagalni. Kratko še eno. Če je zelo kratko, če je vegetarijanc. Vse.